Lepo pozdravljeni. Policija v zadnjem času opaža porast drznih tatvin iz stanovanjskih hiš. Storilci se dela lotijo na pretkan način, tako da občani dostikrat še lep čas ne opazijo, da so bili oškodovani, je v izjavi za medije pojasnil kriminalistični inšpektor Matija Breznik. Navadno se predstavijo kot operateri elektro- ali telekomunikacijskih storitev. Tako smo dejanja zaznali na območju Viča, Šišk, Medvod in pa Vrhnike. Prav tako pa so se dejanja zgodila tudi na območju policijske uprave Kranj in pa na območju policijske uprave Koper. Storilci predvsem obiskujejo ruralna območja in sicer iščejo kot žrtev starejše osebe z namenom, da na nek pretkan, prefinjen način vstopijo v stanovanjsko hišo. Običajno sodelujejo več oseb pri teh drznih tatvinah, pri čemer si razdelijo vloge. Prijazno pristopijo do občanov na domu, pri tem je zagotovo problem v tem, da občani šele kasneje ugotovijo, da so postali žrtve tovrstnih dejanj. Storilci se na to po opravljenem dejanju na lep, prijazen način tudi poslovijo od občanov, tako da žrtve niti ne pomislijo, da so bile v danem trenutku oškodovane. Pri tem opažamo, da so ta dejanja v zadnjem obdobju, ki so bile storjena predvsem v dopoldanskem času med 12 in 14 uro, povezujemo pa glede na opis in pa zbrana obvestila na samih krajih teh dejanj, da bi lahko šlo za iste storilce, saj smo zbrani obvestili ugotovili, da gre za osebni avtomobil sive barve in pa registrskega območja Ljubljana. Predvsem bi tukaj svetoval ljudem, ki so v tem obdobju, v tem času sami doma, da ne spuščajo ljudi oziroma oseb, ki niso najavljene k njim domov, oziroma da se ne pustijo zavest, da jih izvabijo iz stanovanjskih hiš. V splošni bolnišnici Novo mesto bodo predvidoma prihodnji teden začeli samoplačniško testiranje za protitelesa, na podlagi katerih ugotavljajo morebitno prebolenje koronavirusne bolezni. Razmere v bolnišnici se medtem po padcu števila hospitaliziranih in covidnih bolnikov izboljšujejo. Kot je povedala direktorica novomeške bolnišnice Milena Kramar-Zupan, bo samoplačniško testiranje za protitelesa stalo 20 evrov. Potekalo bo v stari stavbi interne bolnišnice, ker je pri tem testiranju potreben odvzem krvi, se je potrebno zanj naročiti telefonsko ali po spletu. V posodobljeni strategiji so na novo oziroma bolj podrobno opredeljene prednostne skupine za cepljenje in nekatera nova cepilna mesta za izvajanje cepljenja. Prav tako je opredeljena možnost shranjevanja cepiv, ki ta trenutek še čakajo na zaključek postopka registracije strani Evropske agencije za zdravila. Več podrobnosti je danes predstavil minister za zdravje Janez Poklukar. Prednostne skupine za cepljenje ostajajo enake, kot so bile zdaj, predvsem z vidika opredeljevanja tistih, ki jih moramo cepiti, zato da ohranimo največ življenj in največ zdravja. In tukaj je glavni dejavnik za težjo obolevnost in umrljivost starost. Tako po vrstnem redu za zdravstvenimi delavci cepimo osebe, ki so starejše od 80 let, osebe, ki so starejše od 75 let, osebe starejše od 70 let. Potem pa prihajamo na skupino posebej ranljivih kroničnih bolnikov, ne glede na starost. Tukaj imamo posebno skupino, razširjeno glede na izhodišča, ki jih je določila stroka. Hkrati pa se zavedamo, da mora stroka imeti tukaj odločilno vlogo, zato dopuščamo, da osebni zdravnik na podlagi poznavanja pacijenta pri kroničnem bolniku, ki ima več kroničnih bolezni, seveda lahko v to skupino vrsti praktično vsakogar. V naslednji skupini so seveda diplomati in drugi uslužbenci Ministrstva za zunanje zadeve ter drugih ministrstev, ki potujejo zaradi predsedovanja v Evropsko unijo, ter diplomatski predstavniki v Republiki Sloveniji, pripadniki slovenske vojske, ki odhajajo na misije v tujino.
Naslednja skupina so seveda osebe starejše od 65 let. Danes vemo, da če bi uspešno precepali vse starejše od 65 let, bi bolnišnice imele samo eno tretjino hospitaliziranih in tudi pomembno manjšo umrljivost. Zato so te starostne skupine tiste prioritetne za omenjenimi segmenti države, ki morajo delovati. V naslednji skupini je seveda skupina zaposlenih v vzgoji in izobraževanju. Naš glavni cilj je ohranjati odprto, dostopno šolstvo, zagotavljati normalen razvoj otrok in zato je ta prioritetna skupina pomembna in ključna. Hrvaška policija je danes sporočila, da so minulo soboto na mejnem prehodu Dragonja ustavili 12 ljudi, ki so nameravali vstopiti na Hrvaško s ponarejenimi negativnimi testi PCR na okužbo z novim koronavirusom. Med njimi je bilo 9 slovenskih državljanov, ki so jih hrvaški policisti predali slovenskim kolegom. Kot so dodali, je postopek proti 9 slovenskim državljanom, ki so stari od 19 do 55 let, v nadaljevanju prevzela slovenska policija. Hrvaški kriminalisti pa so kazensko ovadili 2 hrvaška državljana in nemško državljanko zaradi suma kaznivega dejanja ponarejanja dokumentov. Predsednik republike Borut Pahor bo v četrtek nadaljeval posvetovanja z vodji poslanskih skupin o kandidaturah za viceguvernerja Banke Slovenije in sodnika Ustavnega sodišča. Posvetovanja tokrat ne bodo potekala v predsedniški palači, ampak izjemoma v državnem zboru, kjer bo Pahor ločeno obiskal vodje poslanskih skupin. Predsednik Pahor medtem že v tretje išče tudi ustavnega sodnika, ki bi nadomestil Dunjo Jadek Pensa. Slednji se je 14. julija lani iztekel mandat po zadnjem pozivu za zbiranje predlogov možnih kandidatov za prosto mesto ustavnega sodnika, je prejel 5 predlogov možnih kandidatov. Kandidature so podelili Andraž Teršek, Marjan Lekše, Marko Starman, Rok Svetlič in Urban Vrtačnik. Zdaj pa k vremenu. Popoldne bo jasno, burja bo na Primorskem ponehala, jutri bo večinoma jasno in čez dan še nekoliko topleje. Poglejmo, kaj še pravijo vremenoslovci. Danes bo večinoma jasno, burja na Primorskem bo čez dan ponehala. Najvišje dnevne temperature bodo od 11 do 15, na Primorskem do 17 stopinj Celzija. Jutri bo večinoma jasno, popoldne bo na severu nekaj visoke koprenaste oblačnosti. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 6 do minus 2, ob morju okoli 3, najvišje dnevne od 13 do 18 stopinj Celzija. Hvala za pozornost, drage gledalke, spoštovani gledalci. Ostanite v naši družbi še naprej. Lepo pozdravljeni.